Spoštovani, prijazen pozdrav in dobrodošli na spletnem radovednem ponedeljku iz sklopa Zelena knjižnica. Z nami je gospod Vanes Husič, univerzitetni diplomirani inženir agronomije in svetovalec kluba Gaja s predavanjem Zdravo ekološko vrtnarjenje. Gospod Husič, dobrodošli v naši sredi in hvala, da ste danes z nami. Dobar dan. No, dovolite mi, da predam predavatelju in našemu današnjemu gostu predam besedo, omenim še nekaj splošnih informacij o poteku današnjega dogodka. Predavatelj bo v okviru predavanja predstavil pravilno kolobarjenje, pomen organskega gnojenja in vpliva tega na tvorbo humusa in sonaravno ekološko vrtnarjenje, kako se na naraven način spopadamo z boleznimi in škodljivci ter kako vzgojimo domače, zdrave in močne sadike. Današnje srečanje poteka v sodelovanju s klubom Gaja. Dogodek poteka preko platforme Zoom in na Facebook profilu Goriške knjižnice. Vsi, ki želite dogodek spremljati preko Zooma, se lahko v času aktivnosti povezave prosto in kadarkoli pridružite sledenju dogodka. Lepo prosimo, da v času pogovora izklopite mikrofone, vaše vprašanje pa postavite ob koncu dogodka. Verjamemo, da bo za to dovolj časa. V času trajanja dogodka vprašanja lahko zapišete tudi spodaj v sporočilih. Predavatelj bo nanje odgovoril ob koncu predavanja. V primeru kakršnihkoli težav z zvokom ali slišnostjo pri pretakanju v živo, vas še obveščamo, da se dogodek snema, kar pomeni, da bo na knjižničnem Facebook profilu in YouTube kanalu Goriške knjižnice na ogled tudi kasneje. Takole, zdaj pa predajam besedo gospodu Husiču, seveda beseda je vaša, izvolite in še enkrat dobrodošli. Hvala lepa za te uvodne besede. Bomo mi kar začeli takole s predavanjem. Torej, tematika zdravo ekološko vrtnarjenje, je bilo že povedano, kaj vse boste slišali o tem. Če imate kakršnakoli vprašanje, enostavno jih v chat, bomo jih na koncu odgovorili, tudi dal vam bomo glas in boste lahko vprašali kar v živo. Za začetek, da se predstavim, jaz sem agronom, jaz delam kot svetovalec pri klubu Gaja, pri podjetju Unikem, eno naših hčerinskih oziroma podjetij je Gaja, blagovne znamke so Plantela, Bioplantela, tako da vam ne bo čudno, če boste videli te izdelke v samem predavanju. Na spletno stran imamo tudi klubgaja.com, brezplačne, ne rabite se registrirati, nič ne stane, če rabite kakršnekoli nasvete za vrt, kjerkoli del vrta, zelenjavni, sadni, okrasni, sobne rastline, poglejte si na spletni strani, povsem je brezplačna stvar, tako da pa veliko nasvetov je tam, tudi veliko odklenjenih člankov, tisti, ki so že bili v sami reviji, tako da je za pogled. Mi gremo pa kar pač na tematiko, ki jo bomo začeli z vlogo tal. Pač moramo se zavedati, da tla so, ta zadnja linija, zelo omejen naravni vir in dejansko odvisno od samih pogojev, torej naravnih pogojev, da nastanejo tla, torej to, kar mi imenujemo po domače zemlja, za en centimeter zemlje potrebuje narava od 100 pa do nekaj tisoč let. Odvisno od tega, kakšni so pogoji in treba je tudi vedeti, da obstaja tudi erozija, kar pomeni, da izgubljamo zemljo vsako leto, vsako sezono in moramo res skrbeti za njo, ker ta tla so dejansko ne samo za naše rastline, ker to ni dovolj, ampak so tudi življenjski prostor mikroorganizmov, kar je izjemno pomembno, in pa tudi številnih živali. Ker mikroorganizmi so tisti, ki delajo vsa hranila na voljo rastlinam, poskrbijo za prehrano rastlin, da mi lahko potem jih uživamo dejansko za našo prehrano. Naslednja stvar, to sliko vedno rad pokažem. Zakaj? Ker se moramo zavedati, da Slovenija je izjemno raznolika, izjemno razgibana država, oziroma dežela, na nekaj 100 metrov se lahko zamenja že tip tal, globina tal in tako dalje. In sama zemlja, torej tla zemlja,
so različnih barv. Od svetlo rjave do rdečkaste, te najbolj romantične zemlje, torej terra rosse, pa vse tja do te črnice, torej črne, temno rjave zemlje. Zavedati se moramo, da so vse barve zemelj, vsi tipi zemelj, povsem rodovitni, na vseh lahko vzgajamo rastline, nekaterih seveda lažje, nekaterih imamo manj, ampak vse so rodovitne in ne smemo pač ocenjevati naše zemlje samo na osnovi neke barve. Tukaj je pa ena stvar, ki ponato živo vprašam, ena zemlja manjka, 3 sekunde za razmisel, šota manjka. Rad omenjam šoto zato, ker pogosto ljudje mislijo, da šota ni zemlja, da je šota nekaj, ne vem, umetnega, ampak šoto dejansko je zemlja, torej uvrščamo jo med zemlje, kopljemo jo iz tal in potem pač dajemo v vreče in dobro zaračunamo. Je pa to pač enostavno zemlja, ki je nastala v prav posebnih pogojih, ne bomo še zdaj v detalje, ampak enako je del tal. V Sloveniji imamo tudi, recimo na Barju, to šotno zemljo, drugače pa večinoma se to uvaža iz tujine. Naslednja stvar je dostopnost hranil v tleh. Zdaj, primorska regija ima na številnih mestih bazičen pH tal. To je pač posebnost v Sloveniji. Večina Slovenije ima nekako nevtralen pH tal, Pohorje, kjer je granitna osnova na tistih delih in pa del Barja, kjer je pač tista šota, ima lahko rahlo kisla tla. Velika večina Slovenije, pa z izjemo tistega Pohorja, ima za osnovo apnenec. Apnenec pa da nevtralna tla in na delih bi rekel, kjer je pač deli primorske, tudi tam nekaj goriška regija, treba je pač pogledati pedološko karto, so tla rahlo bazična. Pač tukaj se treba zavedati samo zato, ker vidimo po tele schemi na levi strani, da so hranila najbolj dostopna nekako v nevtralnih tleh, medtem ko v bazičnih so določena hranila bolj dostopna, določena manj. Lahko to upoštevamo takrat, ko se pojavijo recimo razno razne bledice in kakšne težave slabšo rastjo rastlin, da razmislimo mogoče pa katerega od mikrohranil manjka v moji zemlji in bi ga bilo potrebno dodajati. Zato sem hotel to pokazati. To je na začetku, ko sem govoril ta slika, kako je naša zemlja omejen naravni vir in kako je to prebivališče razno raznih živali, predvsem so pomembni ti mikroorganizmi, razno razne alge, glive, ker one so tiste, ki dejansko razgrajujejo vsa hranila, vsa gnojila, vse komposte in tako dalje, da naše rastline, vrtnine torej živijo, delajo in da jih mi potem lahko pojemo. Tole tale slika, ki je zdaj vidimo, slika raznobarvnih zemelj. Podobno sliko bomo tudi malce kasneje pokazal in kot vidite, vse možne barve so tale čudovita terra rosa, tudi najdemo malce v Sloveniji, ne samo na Krasu, tudi na Dolenjskem, tudi jaz jo imam na Notranjskem, povsod na Primorskem je povsod jo najdemo. Najdemo pa tudi druge, od te svetle do te črne, temno rjave, katero imamo itak vsi za najbolj rodovitno. Pa šota, te sem pa že govoril. Tukaj je bila tale skica pH-ja. Zdaj, tako skico lahko vedno najdete na spletu. Pomembna je, tako kot sem menil, primorska, včasih imate lahko res bolj bazična tla in ker imate bolj bazična tla, lahko pomislimo, če pride do kakršnikoli težav v slabši rast in tako naprej pri rastlinah, morda gre za pomankanje hranil, torej ni dostopno, ker imamo preveč bazičen pH. Bazičen pH pač je, kakršen je. Ne moramo kar spremeniti pH-ja tal, če bo to katero izmed vprašanj, pač ne, se ne da.
Ampak potem to rešujemo na način foliarnega dognojevanja in pa dognojevanja v splošnem rastlin, da jim dodajemo tiste elemente, ki so manj dostopni. Na ta način pa, če rešimo zadevo, ne moramo pa kar spremeniti sestave tal, ki bi bilo pa dejansko, da smo spremenili pH. Evo, pri tej sliki smo pa ostali. Ta slika prikazuje, kakšen je pH tal, da so rastline, da rastline res uživajo v njem. Kot vidimo, krompir je takšen bolj v kislem pH, nekako v neutralnem je korenje, korenje še vedno rahlo, rahlo kislo, nekako neutralno rahlo kislo je paradižnik, muprija, in potem bolj v neutralnem do rahlo bazičnem so pa dejansko špargli. Tudi številni hodijo divje naberati na Primorsko, ne samo te gojene, tako da pač nek vpliv je. Ena stvar je dostkrat s Primorske, me sprašujejo glede samega rahljanja tal. In pa, ker imate težka, glinena, zbita tla, zdaj to je dolgotrajen proces, da se izboljšati ni nujno, pač da gremo razmišljati v smer, zamenjati moram na 100 kvadratih celo zgornjo plast tal. Ne. Uporabljamo stvari, kot je tale na sliki, plantela biovit, tu je pač vsebuje minerala, bentonit pa zeolit, to so vulkanski minerali, in jih to je potrebno zmešati zgornjo plastjo tal. Zgornja plast tal pomeni zgornjih 25 centi, od domače povedano globina lopate. To samo ni dovolj za rahljanje tal, po mojem mnenju je nujno uporabljati za stirko, nujno je dodajati organsko gnojilo, ne samo to v obliki pelet, ampak v obliki domačega komposta, pravilno skompostiranega. Zato bomo tudi malo kasneje si pogledali kompost. In to delati več let zapored. Ne bo dovolj, enkrat naredimo in je zadeva rešena. Naslednje vprašanje med dostkrat postavljajo je, pardon, ni grlo še povsem ok, razkuževanje tal. To pogosto skrbi ljudi tam, kjer živijo v obliki prometnih cest. Prometnih cest, veliko je teh izpuhov, ali pa če živijo v bližini kakšnih tovaren, kjer je več teh plinov, vsi vemo, pač te težji delce se usedejo na tla, ostanejo v zemlji, rastline jih počrpajo vase, mi, ko pojemo rastlino, gre v nas, ni dobro. Zdaj, spet uporaba recimo tega plantela biovit, torej neke minerale hočemo. Hočemo minerale, hočemo glinene delce v zemlji. Zakaj? Ker potem se ti škodljivi delci, torej ostanke pesticidov oziroma izpusti iz razno raznih tovaren in tako dalje, težke kovine, se potem tako močno vežejo na te delce, da se več ne izpirajo in jih rastlina ne more počrpati vase in torej niso nam več škodljivi. Poleg teh mineralov, glineni delcev, pa je pri tem veliko vlogo tudi organska snov. Sama organska snov je pa kot nek rezervoar, torej neka osnova, na katero se vežejo se hranila, veže se voda, vežejo se razno razni vitamini in tako dalje, vse te snovi v zemlji. Poleg tega so pa tudi, je to tudi neka osnova prebivališča razno raznih mikroorganizmov, gliv. Torej, če ni organske snovi, torej neke zdrave organske snovi, enostavno življenje ni, potem je pač puščava, ne? Je puščava in nič ne raste, kar naenkrat nič ne raste. Zdaj, večina vas povezuje neko zdravo, humozno, zdaj se pač humozno zemljo, s tako, kot je na sliki, torej tale iz gozda, to je pravilno povezovanje, torej neka temna, črna zemlja, rahla,
Seveda vsebuje veliko več humusa, kot pa ena bolj siva, bolj svetla zemlja, ne? Ampak vse vsebuje, vse zdrave zemlje, v katero vnašamo organsko snov, vsebuje humus, ne samo te gozdne zemlje. Ne? In kaj sploh humus je? Moramo povedati najprej, kaj humus je, ker pogosto slišim, da zamenjujete besedi oziroma pojma humus in pa kompost. Povezana pojma, ampak dva različna pojma. Ne? Pač humus je ena taka, bi rekel, ena taka komponenta, ki prebiva samo v zemlji. Samo živi v zemlji. To je taka ena gigantska, ogromna molekula, ki živi samo v zemlji in prebiva v zemlji. Nastane pa iz organske snovi s pomočjo mikroorganizmov, ki prebivajo v tleh, teh naših avtohtonih mikroorganizmov. Medtem ko kompost je pa en velik kup organske snovi, ki ga imamo mi pač pred hišo, za hišo, ob vrtu. In iz te organske snovi naredimo gnojilo s časom, seveda. Tisto je pa pač kompost. Na sliki imamo zdaj spet raznobarne humuse. Zdaj se spomnite na tisto sliko zemelj, ki sem vam pokazal. In zdaj povežemo ti dve sliki. Črna zemlja, črn humus. Seveda, črna zemlja bo imela višjo vsebnost humusa, ker bo imela višjo vsebnost organske snovi. Od tam tudi ta humozna, torej huminska, črna barva. Ampak tudi svetla, siva zemlja, ki je pač lahko obarvana le zaradi mineralov ali pa zaradi zastajanja vode, kakorkoli že, bo pa tudi vsebovala humus, ki bo pa pač enostavno svetle barve. Torej, to, če imate zemljo doma bolj svetle barve, ne pomeni, da je slaba zemlja oziroma, da ne bo rastel v njej, oziroma, da nima humusa. In humus, tako kot organska snov, en z drugim sta povezana, se nanj veže seveda vsa potrebna hranila, prebivališče zrazena za mikroorganizme in tako dalje. Moramo se zavedati, da organsko snov izgubljamo vsako leto v zemlji. To je proces mineralizacije. To mineralizacija pomeni samo, da mikroorganizmi razgrajujejo organsko snov in jo spreminjajo v humus, spreminjajo v tako obliko, da jih počrpajo rastline in tako naprej. To pomeni, da moramo vsako leto vnašati organsko snov. Zdaj, vnašamo jo lahko pač najbolj enostavno s temi peleterjenimi gnojili, vsi poznate Plantella Organic pa Biogreno, pač greš, kupaš vrečo, potreseš, rešeno. Ker pa je vse domače vrtnarjenje, je intenzivno kmetijstvo, po mojem mnenju, ker imamo tako veliko število vrtnin, raznoliko število vrtnin na teh naših vrtovih, to je intenzivno kmetijstvo, pa se vseeno dobro potruditi, narediti domač kompost, lahko naredimo iz neke domače rastlinske mešanice, lahko pa nek hlevski gnoj in tako dalje uporabimo. Vedno si zapomnimo, je pa potrebno organsko snov, torej gnojila, vdelati v zgornjo plast tal, zato da jih naredimo dostopne mikroorganizmu. Ena od dobrih opcij je še zeleno gnojenje in pa seveda uporaba za stirke. Zdaj, tale organska gnojila, zdaj, na Primorskem mi delamo veliko poskusov tudi s kmeti, in tako naprej. Na Primorske sem opazil, da ljudje, tudi sami vrtnari, radi uporabljajo mineralna gnojila. To, ki bi jaz opozoril, da pa sama mineralna gnojila, to so rudninska gnojila, vse niso umetna gnojila, vse jih kopljamo iz tal, vse so tudi v redu stvar, ampak Primorska, če pogledamo pač pedološko karto, ima pogosto pomankanje organske snovi v zemlji. Zato bi jaz vsaj za temeljno gnojenje, torej tisto prvo gnojenje, predno sejmo, sadimo, svetoval vedno uporabo enega organskega gnojila. Tudi, če boste kasneje uporabljali mineralno gnojilo, ne, bi vse svetoval. Če pa hočemo imeti ekološki, tako kot je današnja tematika, pa pač organska gnojila, peleterana tekoče in tako naprej. Ena stvar je še zeleno gnojenje. Ne. Zdaj, to pomeni, v praksi mi posejemo določeno
neko rastlino in zdaj tukaj le vidimo, imate napisano, bojo te rastline dodale neko maso, torej organsko maso s poudarkom na določenem elementu. Dušik, to vsi vemo za te metulnice, ne, to nam je jasno, detelje se večinoma uporablja, za fosfor, kakšen portulak, grašice, kali, tudi radič, se boje veliko kalija, spet portulak in grašice, kalci so pa, je pa ajda, regrat in tako naprej. Dostkrat mi rečejo na predavanjih, ja, jaz vse to imam na vrtu. Ja, ampak vi to na vrtu poberete in uporabite. Tukaj kot zeleno gnenje mišljeno, da te rastline posejamo in predno semenijo, sploh kakšna ajda, pokosimo in udelamo v tla. Le na ta način vnesemo organsko snov tla s poudarkom na teh hranilih, kot so pač tukaj navedene. Če mi to porabimo, pač nismo vnesli te hranile. Ne? In ne bojo samo ta hranila, bojo še mikrohranila, mikroorganizmi teh bo izjemno veseli, tla bo vedno bo rahla in tako naprej. In kad smo glih pa rahlanju tal, kdaj štihamo, oziroma prekopavamo? Takrat, ko imamo res težka tla. Res glinena težka tla, takrat je priporočljivo jeseni, in spomladi zrahlat, res prelopatati, obračati to demlo, čim bolje razdrobiti. Če imate pa rahla tla, pa enostavno ne štihati, ne prekopavati, pač ne uporabljati lopate, enostavno ne primite v roke kakšne vile, mislim lahko tudi lopato vile, grable morda so dovolj. Enostavno pa te razno razni moderni pripomočki, rahljalci, takšni in drugačni, samo zrahljajte zemljo, potem pa posadite oziroma posejte, karkol bo že treba. Če preveč obračamo, štihamo, rušimo strukturo ta, uničimo pogoje za življenje mikroorganizmov. Če samo zrahljamo malo, samo zgornjo plast, pa struktura ostane, tudi mikroorganizmi ostanejo celi, nadaljuje se procesi nastanka humusa in tako naprej. Za stirka, kot je omenjeno, jaz podpiram uporabo za stirke. Zdaj za stirke imate dve. Ena je taka na sliki, torej suha za stirka. Druga za stirka je pa zelena za stirka. Kdaj katero uporabiti? Suho za stirko recimo uporabljamo, dodajamo jo na vrt v jesenskem času. V jesenskem času zato, da ohranimo tla čim dlje časa topla in pa seveda s tem tudi rastline tople. In spomladi, ko se segreje, to za stirko umaknemo dol zemlje, zato da se zemlja lahko segreje. Ker drugače bo zastirka delovala kot izolator in se bo tla dolgo, dolgo dlje segrevala, kot bi se sicer. To je uporaba te rjave, suhe zastirke. V večinoma se uporablja slama, ali pa kakva pokošena, presušena trava. Druga zastirka pa zelene zastirke, to se pa priporoča po celi Sloveniji, ne samo primorska, v toplem pomladanskem delu in pa seveda poleti. Zelena zastirka je pa pač hladna, iz nje pa sveža, seveda iz nje se izcejajo sokovi, ki delujejo kot hranilo, torej kot gnojilo za same rastline. Poleg tega hladijo tla. Zdaj, kot zeleno zastirko vi uporabljate lahko sveže pokošeno travo, lahko so to recimo velik grm melise, imamo doma pamete, pa če en del za čaj, drug del porežemo, uporabimo kot zastirko. Razno razne veje od bezga in tako naprej. Vse, kar je zelenega, je pa zelena zastirka, uporabljamo v toplem in izrazito v vročem delu leta. Pa kot sem menil, te sokovi res kot neko gnojilo so, tudi zelena zastirka, če imamo zdrava tla, torej veliko mikroorganizmov, veliko raznoraznih živalic, se bo ta zastirka bo izginila.
ali bila ta suha zastirka, torej rjava, ali pa zelena. Zelena še toliko hitre, ker jo bojo razgradile živali in pa mikroorganizmi v tleh. In na ta način spet smo vnesli organsko snov v tla, povečali humus v tleh in nahranili naše avtohtone mikroorganizme v tleh. Jaz sem to izrazito v praksi, gledam vsako leto tole za zastirko, imamo projekte z razno raznimi vrtovi, recimo v Ljubljani, kjer je izrazito prodna ta peščena zemlja. Kolikor jo zaliješ, samo čez pade tista voda in smo potem na enem vrtu res uporabljali zastirko celo leto, tudi suhe zastirke je bilo 5 do 10 cm najmanj več čez gor, in po enem letu, kar nekaj so tla ratala mehka, sprijeta, povsem drugačna, niso bila več peščena, kot so bila prejšnje leto. In to so pač gledali, prišli gledati z vseh teh možnih vrtnarskih skupnosti in to je bil dokaz, da pač zastirka deluje. Deluje tudi v drugi smeri, torej pri težkih, to smo imeli pa na Štajerskem en vrt, težka glinena tla, še malce bolj senčna lega, res dobro zadrževanje vlage, ampak tudi ni idealno za rast rastlin, uporaba zastirke. Tukaj je bil proces počasnejši, kot pri peščenih tleh. Smo po letu in pol po drugi sezoni, no, smo res opazili tiste dobre rezultate, kjer je postala zemlja rahla. Sami delci so šli lažje narazen, lepše je bila obdelava, bolj enostavno je bila obdelava, rastline so imele močnejšo in lepšo rast. Torej, zastirka, apsolutno priporočamo. Ne? Sva primorska regija, če imate vroče polet, pa nimate namakalnih sistemov, pa pa zastirko, nujno uporabljate. Zeleno gnojenje, en del sem vam že omenil, zdaj pa še del, ki je bolj klasičen. No? Večinoma hočete imeti ajdo na vrtu, to opažam, je pač trend. Pri ajdi, mi jo imamo recimo doma vsako leto vsaj 2-3 hektarje. Pri ajdi hočem vas opozoriti na to, da ona zori v treh nadstropjih. V treh nadstropjih zori. Ja? In vi jo morate pokositi in udelati od tla, predno prvo nadstropje dozori. Ko cveti je še v redu, naberte jo za čaj, potem pa jo dajmo pokositi. Lažje je delati s kakšnimi gorjušicami ali pa s kakšno oljno redkvico, kot cveti je še v redu, potem jo pa pač pokosimo, predno semeni. Razen, če želite imeti na 7 leto na isto mesto spet ajdo ali pa kjero kot drugo stvar. Ne pozabiti tudi na žita in tako spomladi kot jeseni. Zakaj uporabljam zeleno gnojenje? Včasih se zgodi pač, da ne moremo obdelovati vrta in je potrebno nekako zapolniti to prazno zemljo, ker če jo pustimo prazno, bo prišlo do vetrne erozije, dobesedno nam bo odpihnilo par centimetrov zemlje, vodna erozija itak je prisotna, vedno bolj v globino izpira hranila in humus, pač vodna erozija, normalno. Naj ne bo vrt prazen. Zato pa uporabljamo zeleno gnojenje, da vrt, recimo, če ga za sezono ali dve, bomo opustili, vržemo gor zeleno gnojenje in bo veliko bolje, kot če se ta vrt zapleveli in imamo potem spet neko intenzivno in težaško delo, da ga zorjemo, prelopatamo in tako dalje. V ta namen je uporabno zeleno gnojenje. Torej, organska snov v kombinaciji z zelenim gnojenjem in pa tudi zastirko bo izboljšala pa samo kakovost našega vrta. Povečala bo, strašno bo povečala kakovost. Tisti, ki tega ne uporabljate, probajte to prakticirati čim več. To je ta del predavanja. Kar se tiče organske snovi in tega, če imate kako vprašanje, bomo potem na koncu to lepo gledali. Zdaj gremo pa naprej, gremo na kolobar. Kolobar je pač znanost sama zase. A ne?
Zdaj razdelimo vrt, ker je vrt domač, zelenjavni vrt je intenzivno kmetijstvo. Pravilen kolobar bi bil 4 leta. Druga možnost je 3-leten kolobar. Ne. V praksi se pokaže pa, da hočete imeti paradižnik čez polovico vrta in to je to. Paradižnik dober dela, čez polovico vrta je in celo leto so na vrtu so solatnice. Seveda, morajo biti solatnice. Ampak to potem ni kolobar. Zdaj, zakaj mi kolobar? Zakaj? Pa zakaj zgodovina? Pa si ti možni agronomski poskusi so pokazali, da je kolobar pomemben in kaj dosežemo z njim. Prva stvar je, dosežemo višji pridelek, manj so izčrpana tla. To je bilo v preteklosti izjemno pomembno, ko še nismo imeli na voljo toliko gnojil in tako kakovostna gnojila. Porabljali so predvsem 3-leten kolobar, pa dosti so potem kar pustili zemljo, da počiva nekaj let, potem pa spet nadaljevali. Kaj hočemo doseči mi s kolobarjem, glede na to, da imamo na voljo gnojila takšne in drugačne. Hočemo zmanjšati pojav bolezni in pojav škodljivcev. In še ena stvar je, rastlina samo sebe ne prenaša več let zapored. Rast je kar naenkrat slabša, pa ni nobenih bolezni, nobenih škodljivcev, kar špricamo. Ne bo šlo, a ne? Omenil sem solatnice. Ne moramo imeti kar neko zimsko solato, nek motovilc, pa neko zimsko solato, spomladite k neku pred spomladansko posejemo, takoj ko motovilc pojemo, takoj damo endivjo neko gor za tem, nek radič spet jesenski in smo spet pri motovilcu. To so vse solatnice. Kaj jih druži? Druži jih identična bolezen, bolezni, razno razne plesni. Jih družijo in ko se enkrat pojavijo, potem, ko me vprašajo, kaj naj naredimo, mi smo ekološki, ja, 5 let na tem mestu več ne gojiti solatnic. Ja, to pa ne bo šlo. Bo moralo, ker drugače bo bolezen prisotna. Pa še po 5 letih ne poginejo vse spore, seveda. Enako velja za vse ostale vrtnine. Lahko so to plesni rje na čebulnicah. Lahko gre tukaj za vsem poznano paradižnikovo plesen in ostale te bolezni. Ne? Zato pač kolobar, se trudimo kolobar. Kolobar je predvsem mišljen za večje površine. Ne? Če imate vi 20 kvadratov vrta, 50, je težko kolobar. Ne, pravilno. Ampak vseeno, vedno imamo na drugem delu vrta, imamo te glavne posevke, paradižnik, solatnice, tudi kolobarimo, korenovke in čebulnice in tako naprej. Torej, če pa hočemo res pravilen kolobar, pa pač razdelimo vrt na 4 enake dele, na prvo polino pridejo najbolj lačne. Torej, to so vse plodovke, paradižnik, paprika, čili, kumare, bučke in vse. Poleg zraven je še zelje, pa še krompir je tudi. Ampak krompir ne sme biti v bližini paradižnika, ker jo druži skupna bolezen. Torej, moramo to razdeliti. Na drugi polini bomo da spet zelo lačne. To so pa razno razne kapusnice. To je cvetača, brokoli in tako dalje. Na tretjo polino bomo dali solatnice, bomo dali čebulnice, bomo dali visok fižol, ki tudi porablja dejansko veliko hranil. Tudi bomo dali kakšne korenovke. Na četrto, zadnjo, bomo dali pa predvsem kakšen nizek fižol, grah, spet so tukaj pridejo na vrsto čebulnice, solatnice in tako naprej. Zdaj, ko predavam bolj vrtičkar in tako dalje, jaz razumem, da pač majhni vrtovi in potem moramo imeti paradižnik pač čez četrtino vrta. Ne? Ponavad tudi samo oblika vrta, ni tako, da bi ga lepo na 4 dele razdelili. Vseeno si zamislimo, katera je glavna polina na posameznem delu in kolobarimo, torej paradižnik imamo naslednje leto na drug konec vrta, in tako naprej.
tudi na ta način močno zmanjšamo pojav bolezni in škodljivcev, ker je pa to zelo težko, pač pa prav pridejo dobri in slabi sosedje v kombinacijah mešanih posevkov. In izogibamo se pač tem slabim sosedom, iščemo pa vedno nekako neke kombinacije dobrih sosedov. Kot primer, isto kistih kumaric pač brez kopra ni, pač jih damo zraven. Ne? Tukaj je nekaj primerov še napisanih. Zdaj, kaj se zgodi na manjšem vrtu? Torej, iščemo neke čim bolj mešane kombinacije, iščemo mešane kombinacije rastlin, vrtnin, v kombinaciji zelišči, da bo to res čim bolj raznoliko in razgibano. Vrt bo pač ne bo zgledal tako uniformen, pa ne bo vse kot v vojski, bi rekel, ampak bo veliko bolj naraven. In kaj pomeni naravno, kaj nam prinese? Manj škodljivcev, manj bolezni, ker so škodljivci in bolezni zmedeni in težje najdejo tisto svojo ciljno rastlino. Kot primer, paradižnik, vsi moramo biti paradižnik, zraven paradižnika damo zelje. Ker je vmes vedno prostor, lahko damo vedno vrsto neke čebulnice, čebulo, šalotko, karkoli že. Zakaj? Dej, paradižnik ima bolezni, glivični bolezni. Čebulnice delujejo odganjalno proti glivični bolezni, to je pozitivna stvar. Morajo biti dobro osončene, to je v redu. Zelje ima ene take lepe gosenice, se znajo pojaviti na nje. Ja? In to je pač kapusov belin. Kapusov belin, z večina teh žuželk, ne lovi teh ciljnih rastlin glede na vizualno, torej z očmi, temveč po vonju. Voha, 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 kje zelje, pristane na njem in leže jajčica. Paradižnik ima pa izjemno intenziven von, sama rastlina, ne sem plod, sama rastlina. In ko metuljček leti, se zaradi tega vonja hitro zmede in potem ne najde tega zelja, te ciljne rastline, ampak odleti naprej do sosedovih, ki ima celo vrsto samozelja in tam okuša. To je pač ena izmed teh možnosti. Pri pod paradižnikom, ker mu pač režemo liste in tako dalje, pa vedno pač omenim paradižnik, ker je največ vprašan, je prostor, vedno je prostor za solatnice, za špinačnice, vedno je prostor za kakšno korenovko ali še bolje čebulnico. Kar se tiče pa zelišč, jih pa vedno, mislim, imate lahko seveda en del vrta, zeliščni vrt, priporočam, da pa zelišča razsadite po celem vrtu vse posod, predvsem trajna zelišča. Ker zelišča vsebuje enostavno eterična olja delujejo odganjalno proti bolezni in proti škodljivcem. Seveda, se dajte v detajle, proti katerim, kako učinkovito in tako dalje, ampak pustimo to za kdaj drugič. Kar se tiče slabih sosedov, zdaj, dok je krompir pa paradižnik, ista bolezen, imamo ok. Drugače pa, kakor vidimo, podobne rastline, ne, vidimo listnate, ne grejo najbolje skupaj ali pa nek strok, fižol, grah. Zakaj? Podobne rastline, podobne bolezni. Ja? Vedno iščemo, pač lahko greste, imate v roki tiste gigantske tabele, pa iščete dobre in slabe sosede po tabeli, ali pa enostavno uporabite glavo in iščete nasprotja. Torej, vzajmamo nekaj s plodom, vzajmamo papriko, pod njo bomo dali nekaj listnatega, zdaj lahko damo petršin, listnata stvar, ne bomo da zraven pa solate, isto dobro sosedo, ali pa blitve, isto dobro sosedo. Ne je listnata stvar. Tretja stvar je, torej imamo plod v višini, imamo list spodaj, zdaj pa potrebujemo še nekaj zraven. Večinoma so to čebulnice, lahko so pa neke korenovke. In na ta način oblikujemo cel vrt, takšen
mešan vrt, vrt mešanih posevkov. Zgledal bo izjemno barvito, rastline bojo dobro rasle, zelo poln bo vrt, ves čas bo poln, ker bomo samo določene dele dodajali rastline, tam, kjer bo prostor. In to je to. Zdaj, ker pač je zelo težko sam kolobar se na pamet naučiti, ali pa z neko knjigo, obstaja ena aplikacija, imate na spletni strani od kluba Gaja, to je Naredi vrt, a pa če vtipkate v Google Naredi vrt, lahko še navaj redivrt.si, tukaj naredite kolobar na ta način, da v aplikaciji zberete vrtnine in aplikacija sama, torej računalnik sam, vam zmeče po domače povedano rastline v 4-leten kolobar in tudi vidite, če zberete dovolj rastlin, lahko po teh slikah sodečne, naredite zelo barvit vrt. Aplikacija tudi svetuje dobre sosede, svetuje kako gnojiti, koliko gnojiti za nek splošen vrt in to je pač vam lahko izjemno pomoč. Ker koliko gnojimo je izjemno pomembno. Vrtičkanje je, kot sem že omenil, intenzivno kmetijstvo. Vi boste preveč gnoji, zelo pogosto se preveč gnoji in potem pride do presežkov predvsem fosforja in kalija, ker sta počasi topni hranili in potem date, ker vam ne raste, date na analizo zemljo in kaj vam to rečejo? Gospod, gospa, vi naslednjih 5 let ne smete nič gnojiti. Konec sveta, ne smem nič gnojiti, potem pa ne bo nič rastlo, ker se mora ta fosfor in kalij porabiti. Kako to preprečimo? Prva stvar je, gnojimo pametno, dejansko glede na navodila proizvajalca in pa glede na to, kaj vam jaz in drugi predavatelji pač povem in seveda, kaj preberete v kakovostnih člankih in tako dalje. Zato tudi kolobar, jaz svetujem tudi gledamo, koliko pognojimo. In zdaj tukaj je primer, dal sem pa za primer, koliko pognojimo posamezno polino glede na 4-leten kolobar. Torej, rekli smo, prva polina so najbolj lačne rastline. Se vidimo že pognojili, gor so nasekani paradižniki, jajčevci in tako dalje, krompir. To je 20 kilogramov na 100 kvadratov, pa da, 100 kvadratov preveč, 2 kilograma na 10 kvadratnih metrov, to je takole, nekje 2 kilograma gnojila je takole veliko in zdaj moramo mi to razporediti na 10 kvadratnih metrov. Ko gledamo drugo polino, je pol manj, torej je 1 kilogram na 10 kvadratnih metrov, tretja polina je pa pol kilograma. Zdaj, kako boste 1 kilogram dal na 10 kvadratnih metrov, je že, bi rekel, da je že kar umetnost, ja, morate imeti res augenmaso se temu reče, torej dobro razporedite pelete. To je nasvet za osnovno, torej temeljno gnojenje, tik preden posejemo oziroma posadimo rastline. Kdaj bomo pognojili? Tam do 2 tedna prej, predno sadimo oziroma sejemo in vedno vsa ta gnojila peleterena zmešamo z gornjo plastjo zemlje, malo jih pograbimo, ne izde v globino vštihava, to ne bo nič, pograbimo, dobro zalijemo ali to naredimo pred dežjem. Mora se raztopiti, zato pa 2 tedna prej ali pa 1 teden prej. Lahko tudi, kaj sadimo paradižnik, par pelet, dobesedno ščepec, pelet, ne vem, koliko je to, 5, ni 10 pelet, damo v jamico, malo zemlje in potem sadiko paradižnika pa še kakšen pelet okoli. To so koncentrirana hranila, ne? Gnojila. Koncentrirana hranila v teh gnojilih, v teh peletih in ne pretiravati s količino. Raje večkrat po malem. Ne? Seveda, proizvajalci smo srečni, kupite 15 ton, ampak ne bo dobro za vaš vrt, ne bo dobro za vaše rastline, ne bo dobro rasle, če bo preveč. Preveč. To kot bi seb dal v en kafe, da si daš 10 žlič sladkorja. Kaj boš? Nič. Kaj pa, če ga poješ na žlico? Ne bo zdravo. Ne?
Če daš pa malo, pol žličke, žličko, je pa perfektno. Pa spiješ aj 5 takih kofetov. Okay. Tole, kar se tiče kolobarja, če boste imeli še kakšne vprašanje, dajte zastav potem na konc. To je izjemno zahtevna tematika, tudi kar se tiče samih teh mešanih posevkov. Jaz priporočam v vsakem vrtu, dajte poskušati z mešanimi posevki. Čim bolj barvi, čim bolj raznolik vrt, ker vam bo bolje rastlo na dolgi rok. Ker to, kar se gremo doma vrtičkanje, je intenzivno kmetijstvo. Ni taka nedolžna stvar. Je intenzivno in se moramo res potruditi. Tako da s tem kolobarjem, to je bilo zdaj pač nakratko toliko pa toliko, ima mešani posevki, a ne? Čim bolj mešani, čim bolj raznoliki, zdaj gremo pa na komposteranje. Najprej, to, kar mi delamo doma, to komposteranje v neki, tako ko imate na sliki, pač v nekih boksih, v kompostnikih, lesenih, betonskih, kovinskih, plastičnih, papirnatih, to je pač komposteranje s pomočjo kisika in mikroorganizmov. Lahko nam pomagajo tudi deževniki in potem je kombinacija vsega. Ampak tole komposteranje potrebuje kisik. Zdaj, kako naredimo kompost? Naredimo ga v 6 mesecih. In z enega kompostnega kupa. In po teh 6 mesecih, oziroma od pomladi do jeseni, vsebuje še toliko organske snovi, da bo nahranil mikroorganizme ta naš kompost v tleh in bomo ustvarili humus v tleh. Če mi kar pustimo ta kompost, da kar stoji, ali pa nek hlevski, ali pa kup hlevskega gnoja, vse je isto. Ja, pa je 5 let že stoji, je ves preperel, tu je vrhunsko. Ni vrhunsko, ni boh ve kaj. To je, ker vsebuje hranila, znači, ki je dost dušika, ampak vsebuje nekih hranil, mikrohranil, ne vsebuje neč organske snovi, ker so mikroorganizmi v kompostu že vso pojedali, razgradili. Moreduje kot neka masa, da zrahlja tla, ne bomo pa z njim ustvarjali humus v tle. Žal ne. Treba bi bilo ves čas ta kompostniku premetavati in ga potem tudi porabiti v jesenskem času. Zdaj, v ta kompostni kup mi moramo poleg teh rastlinskih, večinoma doma imamo rastlinske ostanke, pač iz kuhne, z vrta, kar pač ostane in te rastlinske ostanke se potem lahko na zelo hiter se lahko sprimejo skupaj. Sprijeli se bodo skupaj tudi zato, ker noben ne bo med vami to naredil, kar sem jaz rekel, torej premetaval ta kompostnik. Mogoče enkrat, to je pa tudi to. In zato potrebujemo ta strukturni material, da je čim več kisika, čim več por, čim več luknic, med vso to organsko maso, zato da se čim lepše skompostira. Zdaj, lahko uporabite naprimer kako slamo, lahko uporabite kakšen papir, ampak čist papir, celulozen papir, ne teh revi pa tega, ker so tam barvila iz težkih kovin, tako da to ne. List je neokužen in tako naprej. Zelo dobro, če na svoj domač kompostni kup dodajate tudi kaj živalskega gnoja. Živalska komponenta je izjemno pomembna, ne da je samo rastlinski kompost. Tudi živalska komponenta je izjemno pomembna. Rastline dejansko potrebuje to živalsko komponento za res uspešno rast. In pač komposteramo tisto eno sezono, pa kdaj vemo, da je zrel, pač spet mora biti neke temne, črne barve, to je en izmed mojih kompostov. Na njem boste videli doskrat glive, te neke bele glive stvari. Joj, to pa ne smem deti na vrt, bo uničilo moja rastina, ne bo. Te glive so edina stvar dejansko, ki lahko razgradi les, torej neke lesne ostanke, če dodajate zraven,
In zato je pač pride do teh belih. In tudi tele gobe, ki vidite, to so tudi glive, pač nastanejo gor. Hife se prinesejo, do vse posod jih veter prinese, na Primorsko imate burjo, bojo te hife letele po kilometre in kilometre. Dostkrat se zgodi, da gor vzgojite kake gobe, ki so te še dejansko dobre za pojest. In takšen kompost ima lahko še malo vonja po zemlji, to je von po mikroorganizmih in je potem pač primeren za uporabo na domačem vrtu. Zdaj, kaj sodi gor, to si predstavljate, kaj ne sodi. Pač blato domače živali apsolutno ne, ostanki hrane apsolutno ne. Pepel jaz odsvetujem, tako uporabo na kompostu kot v vrtu. Zakaj? Pepel vsebuje dioksine, torej rakotvorne snovi, to če kurite najboljšo bukovno, dejstvo je, raziskave so to pokazale. Zato lesni pepel, če ga že imate, uporabljajte po trati, kjer ne rastejo pač drevesa, pač sadje, ampak tam, kjer imate razno razne okrasne rastline. Tam bo pa pepel čisto ok. Zdaj, zakaj ne listje oreha, kakšnega hrasta, ker vsebuje pač snovi, kot so juglon, ki zavirajo rast rastlin, pač tega nočemo v svojem kompostu. Imamo drugače, imam s tematiko in celo predanje samo kompostiranju, da se skompostira tudi tako listje, ki vsebuje razno razne te stvari, težke, težje razgradljive in potem je ta kompost povsem super. Da se tudi iz igelc naredi kompost, kiso kompost, in tako naprej, ampak pač predavanje zase. Tudi olupki kakšnega sadja, ki pač ni bilo ekološko, odsvetuje za uporabo na kompostu. Vsako stvar, ki date na kompost, manjši koščki, ko bojo, če se sekljate, hitrej se bo skompostiralo. Ne? Drugače pa, kot sem omenil, poleg teh rastlinskih ostankov iz domače kuhinje, iz domačega vrta, če imate možnost blato, pač domače živali, lahko je to govej, gnoj, kuri, kunči, od drobnice, konjski, karkoli. Če imate možnost to dodajati, bo to zelo super. Drugače pa samo uporabljati te komposte iz gnoja domačih živali, bi pa jaz odsvetoval, ker potem ljudje me kličejo in me sprašujejo, če imamo kaj proti strunam, če imamo kaj proti bramorju. Nažalost, nimamo ničesar zelo učinkovitega, tako da se temu dejmo izogniti s pravilnim kompostiranjem, pa bo veliko boljše. Zdaj, ker noben od vas ne premetava tega komposta, jaz svetujem, da se uporablja pač ta recimo bioplantela kompost aktivator, to se dodaja na vsako plast organskih ostankov in to pospeši procese kompostiranja, zato da pač, ker vemo vsi, odkrito si priznamo, da ne premetavamo pač kompostnega kupa. Še ena možnost je, pač kar se tiče komposta, in sicer kompostiranje s pomočjo deževnikov. Zdaj, en čas so bili zelo popularni tisti rdeči deževniki, lahko si jih prav kupil, ampak kompost v osnovi naj stoji oziroma naj ima stik s tlem, stik z zemljo našem vrtu, če možno. In ko bo ta zdrav kompost, bojo se sami naselili teli razno razni deževniki, se bodo naselili v njem in kompost pred uporabo itak moramo vedno presejati, zato da izločimo razno razne škodilce in pa da izločimo deževnike, ki jih vrnemo nazaj na nov kompostni kup. Poleg tega deževniki bojo razgradili, pojedli to organsko snov in nazaj vrnili blato njihovo, torej glistine. To pa je izjemno bogato s fosforjem, kalijem in z različnimi mikroelementi, kar je super za naš vrt. Pač malo dela pa dobiš dejansko vrhunsko gnojilo, ki ga uporabljamo izključno jeseni. Kompost se uporablja izključno jeseni, tudi za Primorsko regijo. Vse. Vedno jeseni. Vedno kompost zmešamo z gornjo plastjo tal. Zakaj?
Pravilno smo ga skomposterali, velike organske snovi, ker smo ga zmešali z gorno plastjo tal, smo nahranili naše avtohtone mikroorganizme, ki so iz te organske snovi naredili humus. Humus pomeni vzdrževanje rodovitnosti tal. Znači, cel krogotok je, ne? Lahko ga uporabimo tudi v sadovnjaku in tako dalje, drugače pa je se zdaj še ena ideja, samo kompostni jarek. To, če imate v jesenskem delu, imate, vam ostane nerazgrajen kompost. Vi vedno lahko naredite na svojem domačem vrtu nek jarek in noter dodate to nerazgrajeno snov, če nimate kam drugam, da ne morete odpeljati, ne morete imeti tam več kompostnika, se bo razgradilo. Delamo to bolj zgodaj jesen, da je še dovolj toplo, ker ko je toplo, so mikroorganizmi aktivni, na vrt dodamo lahko še zastirko in se bo ta stvar razgradila zelo na hitro. In na to mesto, naslednje leto, bomo gojili rastline, pač tiste, ki so najbolj lačne. In še ta stvar je, kompost smo rekli, uporabimo jeseni. Ne moramo ga uporabljati vsako leto, ker bo to absolutno preveč organske snovi, preveč bo hranil in spet bomo imeli presežek hranil v našem vrtu, v naši vrtni zemlji. Kaj narediti? Kolobar. In spet, kot smo že prej omenjal, gnojimo glede na kolobar in enostavno vrt razdelimo na tri ali še bolje na štiri dele, odvisno kako kolobarimo. In vsako leto, vsako jesen pognojimo eno izmed teh tretjin oziroma četrtin. Pognojimo pa tisto, na katero bomo naslednje leto, naslednjo pomlad, gojili najbolj lačne rastline. Najbolj lačne rastline pa so plodovke, paradižnik, pa paprika, kumare. Na ta del damo kompost. Ne pa daje tam, kjer je krompir, ker krompir ne mara preveč organske snovi, ne mara preveč dušika. Ker če ne bo samo cima rasla, ne bo pa nič v zemlji za dost velikih in lepih gomoljev. In potem vsako leto tako kolobarimo s tem kompostom. Ne dodajati komposta tudi ne, spoh ne čebulnicam, ne marajo čebula, česen in tako dalje. Čebulo, česen, tudi ste videli pri kolobarju, ne gnojimo nekako temeljno pri sajenju in tako dalje, ne. Zdaj jaz imam prijatelja, ki ima vsako leto en hektar česna in to veselo je vsako jesen. Sadimo ročno in pognojimo šele naslednjo spomlad. Čebulnice gnojimo takrat, ko jim cima, torej list nad zemlji del, zraste 5 do 10 cm. In takrat pač pred dežem, a pa če ni dežja, bomo pač zalil, primemo v roke pelete, organik, biogreno, kako že, posujemo lepo, po malem, večkrat pa po malem in dobro zalijemo, če ni dežja, lažje seveda to pred dežem delati, pa če ima še en hektar tega česna, pa trosilcem traktorskim, drugač pa ročno vržemo in če ne bo dežja, recimo primorska regija, če ste kakšnem takšnem delu, da res je malo padevin, pa pa pač tekoče organsko gnojilo, pa zalit šele, ko je cima 5 do 10 cm. Ne prej, ker ni potrebe. Ni potrebe pri čebulnicah, spoh na nekem domačem vrtu, ki verjamem, da vsebuje zadost hranil, ker smo pač pridno gnojimo in redno gnojimo. Ne? Takole, to je bilo, kar se tiče kompostiranja. Zdaj bomo šli pa še na zadnji sklop, tako kot je bilo obljubljeno, vzgoja sadik. Zdajle smo, danes je mega romantičen dan, ravno sredina februarja. Počas že lahko začnemo z vzgojo razno raznih sadik. Zdaj, doma, zakaj doma sadike? Lejte, hrana, cene gre navzgor. Doma lahko, če že imamo vrt, zato tudi ste tukaj vsi, imate vrt doma. Vzgojite, predvidevam, tako kot jaz,
že lahko že zelo na majhni površini, zelo veliko rastlin, dober pridelek, da se zelo poceni, če je sprit, ni draga stvar. Je pa pač ne moramo računati svojih ur. Ne? Če bi računali svoje ure, pa če bi jih imeli komu zaračunati, bi bili mi vrtnari vsi milijonari. Pa nismo, ne? Tako da pač lastno delo je pa pač odlično počutje. Lastno seme. To je prva stvar. Lastno seme. Ali tudi, če nimate svojega, imate teh izmenjevalnih semen, pa v teh vrtnarskih društvih, biodinamičnih društvih in tako naprej. Ogromno je tega. Dobite seme, dobite sadike, dejansko zastojno. Seme. Ajde, ker smo pri sadikah, seme. Vse, kar morate kupiti, je ena zemlja. Recimo, pri zemlji bi pa jaz svetoval ne šparati, ker to res rabite, lejte, eno 20-litrsko zemljo za ogromno število sadik, res ogromno, in zemlja mora biti iz fine šote, zelo fino strukturo in dobro zadrževanje vlage. Ja, in zato se pač splača, da kakšen evro, da ne več, to je sem par evro dejansko stane. Vse ostalo imate doma. Vsi jeste jogurte, kefirje in tako naprej, ali pa imate prijatelje, ki to jejo, imate plastične lončke, super, bomo zreciklirali. Jeste jajca, imate tole, ali pa jajčne lupine, imamo. Za večje rastline se da večje lončke in tako naprej. Jaz bi vam pri sadikah tudi sploh na vrtu priporočal uporabo setvenega koledarja, tudi revi Gaja, ga imamo, je vsak mesec objavljen, to je po Mariji Tun. Če ne verjamete mu, poskuste sami dela, če se le da, da upoštevate, kdaj je dan za list, cvet, korenino, plod in tako naprej. Poleg tega pa tele sadike, ki delate, jaz to delam doma z otrokom, je res zabavno tudi, ko imamo kakšne delavnice, oziroma pred tem covidom smo imeli delavnice v osnovnih šolah za nižje stopne po vrtcih, je fenomenalno za otroke, za vnuke, lejte, zabava za celo družino, res, dejansko je. Tudi tale aplikacija, ki sem vam je že prej omenil za kolobar, vam tudi svetuje, koliko sadik rabite, za kakšno površino, kdaj jih ven damo, kdaj jih bomo sejali, kdaj bomo poberali in tako naprej. Tudi pri tem vam pomaga ta aplikacija. Prva stvar pa je, ko imate domače seme, ne? Fajn je vedno ga pospraviti, pravilno pospraviti suho mesto, temno mesto. Datum je pomemben, ker kalivost pri enih rastinah je lahko zelo dolg časa. Kakšne melone, kumarce je leta in leta. Res, če jih imamo lepo shranjene, se da. Medtem, ko kakšno, lejte, čebulo, pastinak, bučke, da se pač, mora biti pa eno leto, torej sveže dejansko seme iz leta v leto, da je dobra kalivost. Dve let, ok, fižol se da tudi malo dlje, ampak petršilj, res dve leti nekako, no, in tako naprej. Kar se tiče paradižnika, zelo pomembno, tja do 4-5 let, se še nekako obdrži seme, potem pa začne kalivost močno padati. Za solatnice, odvisno od vrste, ampak tudi se da več let jih imeti, seveda pravilno, tudi vlaga mora biti v redu, da se vzdržuje sama kakovost semena. Zdaj, kako boste vi preverili to kalivost? A ne? Zdaj, bomo imeli tistih 10 paradižnikov, zdaj pa mora kaliti. Pa da ne boste čakali v tistem lončku na radiatorju, ne? Enostavno naredite pač en krožnik, vlažno to brisačko, papirnato, gor naložite tuk pa tuk semen, zdaj, če imate malo semen, jih uporabite 10, pa tiste, ki skalijo, lahko jih tudi uporabite potem kasneje, date jih enostavno v zemljo in vzgajate naprej. Ena stvar je še, zelišča, ko boste sejali, so svetlokalinke. Morate sa zelišča pustiti na svetlem, ne jih zagrebst s tanko plastjo zemlje, tako kot vsa ostale vrtnine,
ampak jih pustimo na svetlem in potem pač kalijo na svetlem, pa zelo na hiter. Zelišča hitreje kalijo kot vse ostalo seme. Pa kjerokol seme, pač, ko boste delali te skalivosti, če kakorkol sivo gor in tako dalje, dejte to završiti, ker nočne imeti že na samem semenu neke pač plesni in tako dalje. Ne? Ena stvar je dosti, kaj sprašuje, zakaj mi pač ne bo seme skalilo in tako dalje. Stratifikacija, to sem po domače pomeni, da mora biti seme pač na mrazu. Z večino vrtnin to ni problem, ne bo bil problem. Ta proces ni potreben, ta proces stratifikacije, za kako seme, za teh razne, me sprašuje za drevesa in tako dalje iz semena, tam pa je nujno potrebno. Pač, narava sama pove, kaj je za stratifikacijo, za ta proces hladnega obdobja, kaj ni. Pač, pomislite, kjera v teh rastlin je pri nas lahko v naravi živi, v teh vrtnin, katera preživi, ne, spusti seme na tla, seme preživi zimo zunaj in spomladi v skali. In to je vaš odgovor, ali potrebuje stratifikacijo ali ne. Paradižnike ne potrebuje. In tako naprej. Pač pomislite, od kje izhaja rastlina, a je naša, bi rekel, evropska rastlina in potrebuje ta mraz, to mrzlo obdobje ali ne. Večinoma je odgovor ne. Ampak vse. Tudi če zamrznemo seme, se ne bo seme poškodovalo, recimo kakšen fižol. Ne? Ampak na ta način sem s tem zamrzovanjem, dejansko tudi kratkotrajnim, pa pobijamo razne škodljivce, tako da potem, ko damo fižol na plano spomladi, ni noter polno luknic, ne za nič. Ena ideja, pač paradižnik, tudi tistega, kar poješ, in razne druge rastline, če ti všeč sorta, gojiš jo naprej, a ne? Če ni hibrid, če ne piše zraven FN-a, gojiš naprej, seme pa je. Še ne par idej, takole malce za kako izgojiti. Zdaj, če se vrnem nazaj k sami zemlji, zakaj mora biti kakovostna zemlja? Semena so ultramajhna stvar, a ne? In tista koreničica in liste, ki prijete ven iz semena, sta drobni stvari in se morate dobro prijeti zemlje, da rastlina raste naprej. Če bo premokro, bo rastlina hitro zgnila. Hitro bo zgnilo in se uničilo. Če bo presuho, pač ne bo rasla. Ne? In bolje, da je malce bolj suho, kot malce bolj vlažno. Tudi, ko zalivate z eno razpršilko nežno, škropimo po samih rastlinicah oziroma še bolje po zemlji. Ne jih pa kar zalivati kot, ne vem, 15-metrski fikus, ker jih lahko utopite. Ja? Pomislite, koreničice na začetku le nekaj milimetrov potrebuje rahlo vlago. To pa zagotovi samo kakovosten, res kakovosten substrat, torej ta neka zemlja. Tukaj je pač neka ideja, kako zemlja pač se enostavno napolni z vlago, vzdržuje vlago. To je spet ena taka dobra ideja, ki jo narediš sam doma, zabava spet z otroci in to je to. Spet omenjam, setveni koledar, dan za cvet, dan za liš, dan za plod, na kater dan bomo že posejali, ne, listnate stvari seveda na dan za list, solatnice na list, raznorazne korenovke in pa čebulnice. Recimo, da ne pozabim povedati, čebulo, a ne, dostkrat pustite tiste kobule gor, ki so seme. Dajte posejati to čebulo. Kaj s tem dosežete? Zelo dobro sadiko, zdaj spomladi, sami sadike zdaj, isto kot za vse ostale rastline, sami sadiko vzgojite, na ta način čemu se izognete? Izognete se okuženemu čebulčku. V zadnjih letih res skusno klici, skusno težave, da je čebulček okužen. Potem pa gledamo, kaj imajo v zemlji, kaj bi lahko imeli, zakaj niso škropili, ker je kar
puhla ali pa gnila tista čebula. Ja, sam čebulček je bil okužen, zato pa iz semena zmanjšate to možnost. A ne? Tako za list, kakšen paradižnik boste dal na dan za cvet, ja, ne za plod, ker hočete imeti na dan za cvet, ker hočete imeti na paradižniku čim več cvetov. Čim več cvetov pomeni čim več plodov. Tako je. Obirali pa ga boste na dan za plod. Sem ideja. Zdaj, zakaj bi namakali seme? Ne? Zdaj, prva stvar je, zdravo seme se bo potopilo, je spet nek preizkus, kako bo šlo. Ne, ne to delati pač s solatnicami, ker so prelahke in bojo vse na vrhu in pa boste rekli, vse je za nič. Ne to delati s solatnicami. Pa ti predsetvijo, če to naredimo, se zmehča povrhnica lažje kali. Jaz bi to nujno svetoval pri peteršilju. Peteršilj, če pogledamo, majhno seme ultra trdo, potem pa ne kali. Namočimo ga, da se razmehča in potem ga še lepo sejemo. Čistko še ena ideja, kar se tiče peteršila. Če pozabimo to narediti, jaz doskrat pozabim pač vročo vodo, pa polijemo čez, ker je že enkrat vzajemo, mi polijemo čez in ta vroča voda in popoka mu povrhnica in veliko bolj škali, kot če ne bi tega naredili, oziroma ne bi dovolj namočili same zemlje. Zdaj, lahko delamo čaj, ampak čaj je namok. To pomeni, da pa samo namočimo recimo kamilice ali karkoli v vodi na sobni temperaturi, ne kuhamo pa potem, ker tiš čaj zapiti za nas, tisto pač ne, tisto je prevretek, tisto ne za rastine, tisto ga ne delamo za rastine, za rastine je, za nas je to v redu, namok, namočimo, pa zraven damo še seme, pač namočimo, čez noč je zadost, par ur, zadost je. Zdaj, da bi razkuževali, fitosredstva ne uporabljamo, ker smo ekološki, spet določeni čaji imajo nekako te to delovanje, drugače pa sredstvo iz njivske presice, naprimer Bioplantella Natur, za pol ure preden gremo, malo se bo razmehčalo, malo se razkuš, super, gremo sejati. Kar se tiče tele naše zemlje, mislim, da sem že vse povedal. Zdaj, kar se tiče pa pač sadik, zdaj, kot imate na sliki, lahko uporabite kalilnike, veliko hitreje skali, ker bolje se zadržuje temperatura in pa vlaga, ampak ko enkrat skali, ko so zelene rastinice, ta zgornji del odstranimo, ja, če ne bo jim prevroče. Zato pa še več svetlobe mora dobiti. Zdaj, če jih imate doma, večinoma te sadike na samih radiatorjih, dejte pod njih eno debelo plast stiroporja, ker drugače bo prevroče, sploh če bo manjši lončki. Zemlja se bo ultra hitro presušila, pa prevroče jim bo v noge. Prevroče jim bo v noge. Kar se tiče pa samih temperatur, pa zdaj točno takih temperatur, kot tukaj piše, pač malce teže dosegamo, je tu pač neka temperatura tam nad radiatorjem, potem pa, če je možno, prestavimo nekam drugam, ko je rastinca pač malo že večja, prestavimo na neko spet svetlo mesto, ki naj ne bo tik nad radiatorjem. Če ne pa seveda stiropor, kolikor se da, pa sama temperatura ni tašna težava za doseči doma. A ne? Težava je pogosto bolj svetloba. Ampak dan danes se prodajajo razno razne luči, ki jih enostavno namestimo, tam, kjer imamo sadike in bojo se lepše razvijale. Drugače so pač tiste dolge, dolge sadike, s tisti nimaš kaj dosti. Ne? Tudi, kaj damo ven, poleže po tleh. Zato pač tik ob okno, tole so moja dejansko doma, drugače pa luč. Jaz tudi zadnja leta pač uporabljam lučke, ki jih imam tudi v rastinjaku potem še naprej, ampak nujne so. Preveč je, premalo je, dovolj osončenih dni,
in je potem slabša rast. Še ena stvar je, torej, temperaturo, najbolj enostavna stvar, bi rekel nekako za vzdrževati, svetlobo, primorska itak sončna, če ne lučke, vlago, zmerno, s škropljenjem, substrat zemlje imamo. Samo še ena stvar potrebujemo, da oponašamo naravo. In to je veter. Rastline nimajo vetra notri v hiši, pač malo tistega prepiha vsak tuk. Zato pa enostavno primemo v roke revijo, list, karkoli in takole zapihamo čez rastlino. Lahko tudi pihamo v njih, ampak zapihamo nad njimi. Zakaj? Veter. Če bo veter redno, bojo one nižje, bolj čokate, ker drugače se bojo zlomile. In toliko so rastline, so seveda pametne, da vejo, da čutijo veter in se potem nižje in močnejše in bolj čokate. Ja? Tako. Kar se tiče gnojenja, dognojevanja, pač mora imeti prve prave liste, ne 5 cm, velike rastline, recimo pri paradižniku je že to, uporabimo lahko tale bioplantela vita, to so aminokisline, vitamini, da krepijo rast, da držimo to sadiko pač nižjo, bolj čokato, ne da jo pretegnemo. In seveda spet sledimo navodilom proizvajalca. Gnojimo z gnojilom, zalivamo z vodo. Ne zalivati z gnojilom, ker boste pregnojili, ker bo sadika sem pretegnjena. Če se tega bojite, puste primer, pa ko bo res velika sadika, 10-15 cm, recimo paradižnika, takrat će malo pogledati. Ampak boljš, bilo še malo prej. Pa rastinjako, recimo, če ga imate, tole moj rastinjak, sadike, potem, ko se malo segreje, se bo dalo vendati lepo. Samo moramo pa res paziti na, tudi primorska, se razumemo, imate bolj več sončnih dni, toplejše dni kot mi na Notranjskem, ampak nočna temperatura ne sme past prenisko. Ne za solatnice, tuk da ne zmrzuje, kapustnice, tuk da ne zmrzuje, ker pa se večinoma bomo posvetili plodovkam, bo pa treba kar paziti na nočno temperaturo, naj ne gre pod 15 stopinj. Ja, še nisem povedal, kdaj kaj. Ja, se smo pogledali tabelo, pozabil se še povedati. Ne rabimo zdaj hitet samimi sadikami. Ne. Najbolj pomembne, večina pomeni so najbolj pomembni paradižniki in ostale plodovke. Paradižniki potrebuje nekje dobra 2 meseca, kar pomeni začetku marca, da bomo dali potem v začetku maja jih ven, je zadost. Kakšna paprika, čili, lahko zgojimo večje, pa kakšni jajčevci, lahko začnemo že zdaj, sredina februarja. S temi raznoraznimi solatnicami, lahko to začnemo z zeljem tudi že zdaj, pa čebulo, tudi že zdaj začnemo sadikami, ker jih bomo dali itak prej ven. To je to drugače, pa začetek marca bo dovolj za paradižnik, pa za večino plodov, tudi za primorsko regijo. V kontinentalni Sloveniji itak jih damo ven šele po 15. maju, vi pa v najboljšem primeru ste pa en teden pred nami. Tako da, prišli smo do konca tega predavanja. Hvala lepa, moj glas je komaj nekako še zdržal. Zdaj bomo pa pogledali, oziroma bomo dali glas še vam, da postavite svoje vprašanje. Ja, v sporočilih ni nič. Jaz zdaj odpiram razpravo, če bi kdo od poslušalcev mogoče želel še kaj dodati. Izvolite. Želel še vi, Vanes, kaj dodati? Drugač, meni se je to zdelo tako zanimivo, izčrpno. Super ste bili. Ja, upam, da ste še pri glasu zdaj. Ja, ja, ma tu je taki časi so, grejo pluče, ja. Grej glas. Ja. Drugač, tematika, kot smo imeli, lahko govorimo 3 dni, pa bomo vsi brez glasu, ne? Specifično vprašanje, če nima noben, če se bo kasneje spomnil na spletno stran od kluba Gaja, lahko tam postavite svoje vprašanje, vam bom odgovoril, ali pa na Facebooku od Gaja, ali pa Facebook od Plantele, ali pa mail od Gaja od Plantele, postavite, pošljite
vam bomo odgovorili. Drugače pa tukaj zdaj je prilika, če ima kdo karkoli še za vprašati. Ne, jaz sem šla še enkrat pogledati, če je mu kdo mogoče kakšno rokco dvignil ali se je kam kaj prijavil, za enkrat ni nič. Jer nač, Vanes, če ni drugih vprašanj in kaj za dodat, se vam jaz iskreno zahvaljujem za res izčrpno in zelo zanimivo predavanje. Vse skupaj želim še lep preostanek današnjega večera. Ostanite in bodite zdravi še naprej. Nasvidenje in srečno. Lahko. Ja.